Spoštovana pravna komisija, v bistvu ne more podati svojega mnenja, ker sta prisotni samo dve članici. Zato jaz kot sklicatelj seje ugotavljam, da je v preambuli tiskarska napaka, kjer je napačno naveden člen statuta in poslovnika občinskega sveta. Zato se ta preambula popravlja in se glasi: na podlagi 16. člena statuta občine Ruše in 18. člena poslovnika občinskega sveta Ruše vas vabim na peto redno sejo občinskega sveta občine Ruše, ki bo v ponedeljek 22. julija 2019 ob 17. uri v konferenčni dvorani gasilskega doma Ruše, ki gre še na tri Ruše. Kar se tiče druge pripombe, in sicer plana dela občinskega sveta in operativnega plana, sem se vzela stališče, da se lahko ta tekom leta tudi spreminja in se prilagaja in da seveda ni razloga za sklic izredne seje v skladu z 21. členom poslovnika, ker je bilo za sklic redne seje seveda dovolj časa, zato predlagam, da se ta seja nadaljuje.